Prvi krog pomladanskega dela prvenstva, večni derbi, fenomenalna kulisa in začelo se je s posebno častjo za posebnega nogometaša Maribora. Tistega, ki je v preteklem letu po mnenju navijačic in navijačev najbolj pustil srce na igrišču. Vijolični bojevnik, 12. izbor, 7. zmagovalec Rok Kronaveter. Čestitke! Pomeni veliko, gledam to, da sem v bistvu pol leta komaj v klubu, da so ljudje prepoznali moj trud in jaz se jim res zahvaljujem za to. In lahko jim obljubim, da bom tudi v nadaljevanju dal svoj maksimum in da bom pomagal ekipi do dobrega rezultata. No, potem pa se je začelo. Prvo priložnost na tekmi so imeli nogometaši Olimpije v 12. minuti. Menalo je poizkušal, na koncu je bil to prvi kot na tekmi. V 19. minuti ponovno nevarna Olimpija, streljal je Savić, tudi tokrat se je končalo s kotom. V 27. minuti pa prvi lep strel Maribora, krasno je poizkusil Derviševič, Vidmar pa je bil na mestu. V 33. minuti pa zadetek. Hitra akcija Olimpije, Čekiči je poslal v sredino, žoga je po sreči prišla do Vukušiča, ki jo je hladno krvno potisnil v gol. Maribor je bil blizu izenačenju v 42. minuti, ko je tako poizkušal Luka, no še enkrat več je bil na pravem mestu Vidmar. V polčasu je bilo 1:0 za Olimpijo. V drugem polčasu pa pritisk Maribora. V 50. minuti je tako iz prostega strela poizkusil Derviševič, zadel mrežo, a žal zunanji del. Le 2 minuti kasneje pa izenačenje. Izjemen dribling Rudija na levi strani, krasna podaja v sredino, kjer je bil na mestu vijolični bojevnik, kdo pa drug, Rok Kronaveter za 1:1. Ja, v bistvu ni bilo težko zaključiti, Rudi je v bistvu vse naredil sam in v bistvu sem samo potisnil žogo v prazen gol, da hvala mu za to asistenco. Škoda je še tistih priložnosti, tako sem omenil, ampak lahko gremo pozitivno naprej. V 57. minuti pa izjemna obramba Piriča. V 64. minuti še ena lepa priložnost za Maribor. Nenadoma se je iz razdalje odločil za strel Rok Kronaveter. Vidmar je bil premagan, no zadel pa je vratnico. V 67. minuti čudovita podaja Pihlerja do nove desetice Maribora, vendar Rudi ni zmagal v dvoboju 1:1 z Vidmarjem. Do konca ni bilo nekih večjih priložnosti in ostalo je pri neodločenem izidu 1:1. Obračamo se novemu srečanju in zahtevno kot to danes in 15 srečanj, v katerih bo potrebno zadržati tak nivo. Ta nivo danes je bil zelo dober, mentalen, fantasibli noter in sem pripričan, da nas bo to nagradilo z zmagami.